Dobro večer. Pred 120 leti se je v dolenjski prestolnici začela bolnišnična dejavnost. Leto 1894 namreč pomeni rojstvo novomeške bolnišnice. Ja, zametki segajo daleč nazaj, od skromnih začetkov pa do današnjih dni, ko je bolnišnica postala cenjena osrednja zdravstvena ustanova na Dolenjskem in širše. Štiri različni oddelki, štiri različne zgodbe, ki jih boste danes spoznali, vsaka od njih pa pomemben segment v sistemu splošne bolnišnice Novo mesto. In predstavili jih bodo zdravniki, specialisti, ki te oddelke vodijo. Vsem skupaj najprej prijazen dobri večer. Z nami so Štefan Spudič, predstojnik otorinolaringološkega oddelka, potem Marjeta Kladnik-Jene, predstojnica patocitološkega oddelka, Bogomir Balažič, predstojnik radiološkega oddelka in Barbara Tratnik-Jaklič, namestnica predstojnice očesnega oddelka. Še enkrat dobrodošli v našem studiju. Kot rečeno, spregovorili bomo o štirih različnih zgodbah in na koncu oddaje boste, prepričan sem, spoštovane gledalke in gledalci, pravzaprav pa videli in spoznali, da so res različne, ampak med seboj pa tesno povezane zgodbe in oddelke, v katerih bo govora. Otorinolaringološki oddelek je bil ustanovljen leta 1967. Poglejmo najprej nekaj mejnikov od ustanovitve do danes. Režija, prosim, film. V novomeški bolnišnici je prve otorinolaringološke paciente zdravil primarij Peter De Franceschi. Začetki ORL službe v Novem mestu segajo v leto 1956, ko je bila v novomeškem zdravstvenem domu s pomočjo ljubljanskih specialistov z ORL klinike in vojne bolnice ustanovljena prva ORL ambulanta. Po preselitvi kirurškega oddelka iz stavbe na levem bregu Krke je bil v obnovljenih prostorih prizidka in stavbe nekdanje izolirnice 7. februarja 1967 ustanovljen ORL oddelek s 40 bolniškimi posteljami. Iz zdravstvenega doma pa se je v bolnišnico preselila tudi specialistična ORL ambulanta za zunanje paciente. Vodstvo oddelka je prevzel dolgoletni specialist, otorinolaringolog iz vojne bolnice v Ljubljani, dr. Zlatko Marin. Kmalu pa se mu je pridružil še drugi specialist. Po letu 1973 predstojnik oddelka dr. Ciril Kržan. Prva glavna medicinska sestra je bila Albinca Sivec. Na oddelku pa so delale še srednje medicinske sestre, bolničarke, administratorka in strežnice. Leta 1972 je oddelek dobil še tretjega specialista, dr. Iva Crnčiča. Začetna oprema oddelka je obsegala osnovno ambulantno opremo, osnovni instrumentari za operacije tonzil, žrelnic, nosnega pretina in obnosnih votlin, bogat izbor instrumentarija za mikrokirurgijo ušes, operacijski mikroskop, audiometer in instrumente za mikrolaringoskopijo ter endoskopijo. Oddelek je imel tudi audiometrično komoro. Poleg hospitalnega in ambulantnega dela so zdravniki opravljali še konziliarne preglede na drugih oddelkih bolnišnice ter v ORL ambulantah v Krškem in Črnomlju. V 80-ih letih so se na oddelku zaposlili otologi dr. Ivan Galac po upokojitvi dr. Kržana, predstojnik oddelka. Dr. Josip Felbabič, za dr. Galcem tudi eno leto predstojnik oddelka in specializantka dr. Branka Krek-Petrina, v začetku 90-ih let pa še dr. Štefan Spudič. Kljub za zaposlene neprijaznim delovnim pogojem, oddelek je deloval v več stavbah, kar je zelo oteževalo njegovo delovanje, so sledili vsem modernim postopkom in metodam zdravljenja, ki so takrat obstajale v svetu. Leta 1986 je nabava sodobnega kliničnega audiometra in timpanometra omogočila bistveno boljšo diagnostiko naglušnosti. Decembra 1991 pa je začela redno delovati audiološka ambulanta, ki je zagotavljala popolno audiološko obdelavo naglušnih pacientov. Veliko zaslug za uspešno delo ambulante je imel dolgoletni audiometrist Jože Cvelbar. Septembra 1990 je dr. Ivan Galac opravil prvo endoskopsko operacijo nosu v bolnišnici, ki je pomenila začetek za paciente najprijaznejših operativnih tehnik. 3. julija 1997 se je oddelek po 30 letih delovanja v starih,
premajhnih in neprijaznih prostorih preselil v tretje nadstropje nove porodnišnice. Novi prostori, oprema, instrumentari in želje po napredku na vseh področjih stroke so omogočili še večji in hitrejši razvoj diagnostične in terapevtske obravnave orle pacijentov. Danes na področju hospitalne in specialistične ambulantne dejavnosti orle oddelka delajo trije zdravniki, specialisti otorinolaringologije, predstojnik oddelka dr. Štefan Spudič, dr. Josip Felbabič in dr. Peter Hudoklin, dva zdravnika specializanta, dr. Marko Novak in dr. Milena Krajinovič, zaposleni v zdravstveni negi. Tri diplomirane medicinske sestre, 9 srednjih medicinskih sester oziroma zdravstvenih tehnikov in operacijska strežnica, ki jih vodi glavna medicinska sestra Danica Lukšič, ter 3 zdravstvene administratorke. Oddelek uspešno sodeluje z ostalimi oddelki in službami v bolnišnici in drugimi zdravstvenimi ustanovami in je učna baza študentov medicine in zdravstvene nege. Strokovno usposobljen kader in kontinuirano izobraževanje zagotavljajo izvajanje orle dejavnosti na visoki strokovni ravni za paciente Dolenjske, Belokranjske in Posavske regije. Zaradi odličnih rezultatov operativnega zdravljenja bolezni nosu in sinusov ter prijaznega osebnega odnosa negovalnega kadra pa na novomeškem orle oddelku operirajo paciente iz vse Slovenije. Tako videli smo ta pester zgodovinski razpon, kaj vse se je dogajalo na oddelku ORL, kot mu pravimo skrajšano. Dr. Spudič, oto ušesa, rino nos, laringo grlo. Torej, to so 3 področja, s katerimi se ukvarjate na vašem oddelku, katere zdravite. Kot že samo ime pove, otorino laringologija, smo mi, se ukvarjamo, zdravimo bolezni ušes, nosu in grla. Naša dejavnost je široka, glede na dejstvo, da imamo vsak 2 ušesa, vsak samo po en nos in veliko število sinusov, da imamo usta, žrelo in grlo, vrat, je naša dejavnost na ta način razvejana. Dejali ste mi pred oddajo, da se z vašim oddelkom, tako hipotetično rečeno, z dejavnostjo, z zdravniki, specialisti, lahko pravzaprav srečajo otroci praktično po prvih urah rojstva, če seveda pride do kakšnih komplikacij. To drži? Drži. Dojenček, ko se rodi, ima lahko takoj ob rojstvu težave z dihanjem, lahko gre za zaporo dihalnih poti. To je sicer urgentno stanje, življenje ogrožujoče. Tukaj lahko izjemoma sodelujemo oziroma v redkih primerih. Je pa dovolj pogosta patologija oziroma bolezensko stanje, ko ima otroček, dojenček, ki ga mati doji oziroma poskuša dojiti, priraščen jeziček. Če je jeziček priraščen, ne more piti mleka in je dojenje otežkočeno, onemogočeno. V prvih dneh to jezikovo vez prerežemo oziroma skrajšamo in omogočimo normalno hranjenje, rast in razvoj otroka. Ušesa, nos, grlo, torej 3 področja, morda iz vaših bogatih izkušenj z neke statistike, katera od teh 3 področji recimo so bolj nagnjena k zdravljenju, da je več poškodb ali je to nekako porazdeljeno? Naš vsakdanji kruh so bolezni, poškodbe, nepravilnosti, ušes, nosu in grla. Obravnavamo vso patologijo, tako na ambulantnem nivoju, kjer opravimo na leto cirka 40.000 pregledov v naši ambulanti, operiramo pa tudi letno cirka 1500 ljudi. To so zanimive oziroma same za sebe govoreče številke, saj vso to delo opravimo 3 specialisti otorinolaringologi, seveda svojo strokovno zdravstveno ekipo. Včasih se pojavi, ne včasih, večkrat dobimo očitek, da so čakalne dobe pri nas dolge, kar v bistvu niti niso, saj se k nam prijavljajo ljudje iz drugih regij, kjer so čakalne dobe daljše. Gre pa za dejstvo, da 3 ljudje, ki so osnova celotnega zdravljenja, naredimo 2-kratno normo, ki jih naredijo, kot jo naredijo zdravniki na primerljivih orle oddelkih. Zaradi tega je
veliko dela imamo. Veselje pri ORL obravnavi je pa to, da je naš uspeh tako pri poškodbah kot pri boleznih, kot pri naprimer boleznih sinusov, boleznih nosu, žrela, grla. Naš uspeh je relativno velik, tako da je človek tudi s te strani zadovoljen. K vam na zdravljenje prihajajo bolniki praktično iz vse Slovenije, iz vseh regij. Tako sem jaz nekako dobil podatke, kar pomeni, da tukaj je nek razlog, konkreten razlog za to. Konkreten razlog, da ljudje, da pacijenti prihajajo k nam tudi iz regij, kjer so sicer zdravstveno adekvatno oskrbljeni, se pravi iz ljubljanske regije, ki pa še pod klinični center, naprimer, zaradi večjih razlogov. Ni zanemarljiv razlog prijaznost, ustrežljivost, dobra volja, nasmeh, relativno dobra kuhinja, predvsem pa prihajajo zaradi tega, ker pri nas dobijo strokovno oskrbo. Pride bolan, pride z zamašenim nosom, pride s težavami sinusi, potem po sodelovanju z diagnostičnimi oddelki, naprimer z radiologijo, opravimo kompletno radiološko diagnostiko, sodelujemo z okulisti pri operacijah solzenja in glede na vsa ta dejstva so pacijenti zadovoljni, ker odidejo od nas zdravi. Že itak po sami naravi našega delovanja ORL oddelka, ne skrbimo samo za Dolenjsko in Belokranjsko regijo, ampak avtomatsko tudi za Posavje, ker v Posavju v Brežicah ORL oddelka ni. Naš zdravnik dela v brežiški ambulanti. K nam prihajajo tudi ljudje iz Kočevske regije, ki je po definiciji ljubljanska regija. Veliko ljudi pride iz Gorenjske, zaradi tega, ker na Gorenjskem niti oddelka nimajo, in pa zaradi prijaznosti, dobre volje, uspešnega zdravljenja. No, to so vse nekako faktori, ki seveda vplivajo na uspešno tako delo, ki ga pač opravljate vi, zdravniki, specialisti, in pa potem v tisti fazi, ko se zdravljenje nadaljuje, to je pa pri okrevanju in kaj ti ozdravljen bolnik je pač tista ključni cilj, kaj ne? V zdravstvu je zadnje čase slogan, naš cilj je zadovoljen bolnik. Naš cilj je v bistvu tudi zadovoljen bolnik, ampak če pogledamo že samo kuliso v današnjem studiu, tam imamo zdravnika in sestre brez obraza. V zdravljenju, v diagnostiki je še kako pomemben obraz, ime, priimek, njegov trud. Ker če damo v zdravljenje pacijenta svojo dušo in srce, bo efekt zdravljenja definitivno uspešen. Delno ste mi že odgovorili na tole vprašanje, omenili ste sodelovanje z nekaterimi oddelki, skratka, zelo pomembna je ta vloga, kot sem tudi v napovedi oddaje dejal, ne, o različnih dejavnostih bomo danes govorili, ampak so pa med seboj tesno povezane, se prepletajo te veje medicine. Dejansko se zdravljenje enega človeka začne na enem oddelku, naprimer, če pogledamo človeka, ki ima probleme z nosom, sinus in pride k otorinolaringologu. Otorinolaringolog ugotovi, da je potrebno najprej medikamentno zdravljenje, dobiva zdravila, špreje za nos, tablete, vendar efekt ni adekvaten. Konzultiramo radiologa, opravi naprimer CT slikanje sinusov, magnetno resonanco glave, določene druge preiskovalne metode in potem glede na to, kaj slike oziroma njegov izvid pove, v sodelovanju z okulistom napravimo operacijo obnosnih votlin, operacijo septuma, solzne vrečke in potem najdemo nekaj čudnega tkiva, ki bi lahko bilo tudi rakov in ga pošljemo k patologu, ki po določenih principih, metodah pregleda to tkivo in pove, ali je rakovo ali ni. Se pravi, lahko pri enem pacijentu celotna plejada uspešno sodeluje. In če sodeluješ na osebnem nivoju, da lahko človeka pokličeš, poveš, imam ta problem, imam drug problem, se da to pacijentu najlepše pomagati.
In če to mi povete v koncu, kako pa poteka sodelovanje recimo z drugimi primerljivimi ustanovami v Sloveniji, kako sledite napredku stroke, vemo, da prav na področju ORL-ja stroka v zadnjem obdobju zelo napredovala. Stroka pri nas nasploh v zdravstvu zelo napreduje. Zdravstvo lahko ravno tako kot državna uprava porabi ves in katerikoli denar, ki ga dobi. Mi ga uporabljamo sicer za pametne namene, sicer s tem namenom, da kupujemo aparature, s katerimi se da diagnosticirati, s katerimi se da operirati in človeku pomagati. Pri nas se ne ukvarjamo samo z zdravljenjem bolezni, naš del je tudi na primer estetika, imamo pa probleme, sem pozabil povedati, s tem, da se težko nabavi določena aparatura. Včasih je bilo več možnosti donacij strani uspešnih dolenskih podjetij, katera bomo tudi v perspektivi mogli še kaj obiskati in jih prav lepo prositi, da bi nam donirali sredstva, da bi lahko nabavili aparature in ostali up to date, se pravi še vedno na slovenskem nivoju. Če odgovorim pa še na vprašanje, kako sodelujemo s primerljivimi ustanovami. S primerljivimi ustanovami ne sodelujemo veliko, sodelujemo pa pri zahtevnih pacijentih, ki imajo hude rakave bolezni, razširjene, in sicer sodelujemo z Univerzitetnim kliničnim centrom Ljubljana in pa Maribor, ter pa Onkološkim inštitutom. Tako, toliko za uvod, spoznali smo otorinolaringološki oddelek. Sedaj pa gremo naprej, 3 leta kasneje, točno je leta 1970, pa je bil ustanovljen oddelek za patologijo in citologijo. V videozapisu, ki sledi, smo zajeli ključne prelomnice razvoja oddelka in prosim, poglejmo. Patološka dejavnost je bila v prvih desetletjih obstoja novomeške bolnišnice omejena na obduciranje. V arhivih je kot prvi zdravnik, ki je obduciral omenjen primarij Peter De Franceschi, pozneje pa tudi drugi zdravniki moške bolnišnice. Po združitvi moške in ženske bolnišnice leta 1948 je nekaj let opravljal obdukcije sekundari internega oddelka dr. Deregi, po njegovem odhodu pa zunani sodelavci bolnišnice, zdravniki patologi iz Ljubljane in Zagreba. Leta 1967 je začel upravljati delo bolnišničnega patologa zdravnik specializant dr. Jan Struhar. Leta 1970 po upravljenem specialističnem izpitu je postal dr. Jan Struhar predstojnik novo ustanovljenega oddelka za patomorfologijo. Skromna ekipa zdravnika in 2 bolničarjev, obdukcijskih pomočnikov je upravljala samo obdukcijsko dejavnost in to v starih, popolnoma neprimernih prostorih, prosekture v nekdani mrtvašnici ob Krki, medtem ko je administrativni del oddelka deloval v kletnih prostorih pljučnega oddelka. V tem letu so bile v bolnišnici narejene prve sodne obdukcije za potrebe sodišč 7 občin Dolenjske regije. Leta 1972 se je oddelek preselil v prizidek nove bolnišnice, v moderno urejene kletne prostore s prosekturno dvorano, hladilnico in laboratorijskimi prostori, v katerih se je začela razvijati histološka diagnostika za potrebe dolenjskih zdravstvenih zavodov in splošne bolnišnice Brežice. Leta 1978 je pod vodstvom Nade Bud Cigler, doktor medicine, specialistke patologije, začel delovati citološki laboratorij. Najprej so upravljali preglede brisov materničnega vratu in nekaterih drugih vzorcev. Po letu 1982 pa so bile uvedene citološke punkcije in v sodelovanju s specialisti internisti ultrazvočno vodene punkcije. Leta 1989 so začeli na oddelku pregledovati punkcijski material iz ambulante za dojke v novomeškem zdravstvenem domu. Po upokojitvi dr. Struharja je bila od konca leta 1999 do leta 2011 predstojnica oddelka patologinja Nada Bud Cigler z umestno enoletno prekinitvijo od leta 2008 do 2009, ko je naloga predstojnika opravljal specialist patologije Iztok Kos. Od leta 2011 oddelek vodi zdravnica Marjeta Kladnik-Jene, specialistka patologije in sodne medicine. V kolektivu, katerega povprečna starost je 37 let, je 14 zaposlenih. 3 zdravniki patologi, inženirke laboratorijske biomedicine, laboratorijski tehniki,
administratorki in obdukcijska pomočnika. Danes na oddelku za patologijo in citologijo Splošne bolnišnice Novo mesto opravljajo sodobno histopatološko in citopatološko diagnostiko ter klinične, sanitarne in sodne obdukcije za Dolenjsko, Belokranjsko in Posavsko regijo. Na leto pregledajo okoli 7000 histoloških biopsij, 2000 citoloških preparatov in 15000 brisov materničnega vratu. Oddelek redno sodeluje z oddelkom za patologijo Onkološkega inštituta v Ljubljani, Inštitutom za patologijo Medicinske fakultete v Ljubljani, Inštitutom za sodno medicino Medicinske fakultete v Ljubljani, Oddelkom za patologijo ginekološke klinike v Ljubljani in Oddelkom za patologijo Kopa Golnik. Zaposleni na Oddelku za patologijo in citologijo se zavedajo, da je patološka dejavnost izjemnega pomena za strokovno delo vseh specialnosti, ki delujejo v bolnišnici. Zato si prizadevajo, da strokovnim izpopolnjevanjem sledijo napredkom v medicini, jih prenašajo v matično ustanovo ter skrbijo za dobro sodelovanje za vsemi oddelki bolnišnice. V naslednjih minutah pa bomo govorili o oddelku, torej patologija in citologija, ki ima izreden strokoven pomen pri funkcionalnosti in diagnostiki pacijenta, ki ga sprejmejo v novomeško bolnišnico. Marjeta Kladnik je predstojnica patocitološkega oddelka. V čem je ta pomembnost, ki sem jo izpostavil uvodoma? Vsak, kdor sliši besedo patologija, patolog najprej pomisli na mrtve, na pokojne, na upravljanje obdukcij. Res je, na našem oddelku upravljamo obdukcije, vsekakor pa je pretežni del našega dela usmerjen na žive. Mi z mikroskopom pregledujemo tkivne in pa celične vzorce. Tako se naše delo deli na histološki laboratorijski del in pa na citološki laboratorijski del ter na obdukcijsko dejavnost. Sami imeni sta verjetno za marsikoga zelo komplicirani. S histološkimi pregledi pregledujemo tkivne vzorce, ki so odzeti med posegom, na primer, kot je dr. Spudič povedal, najde kakšne polipe v nosu, pa ni prepričan, ali gre to za kako benigno, to je nezločesto obolenje ali mogoče za rakovo obolenje, pošle k nam na oddelek, fiksirano v formalinu in mi potem po posebnih postopkih to tkivo pripeljemo do faze steklca, da lahko potem pogledamo pod mikroskopom in ocenimo, ali gre to za benigno zadevo in je zdravljenje zaključeno, ali pa gre mogoče za rakasto maligno obolenje, ki pa zahteva nadaljno obravnavo pacijenta. Podobno je potem s celičnimi vzorci, s celičnimi pregledi. Odzem teh je nekoliko drugačen, ni tako zakompliciran. Običajno gre to za citološke punkcije, kjer s tanko iglo odzamejo vzorček, naprimer povečane bezgavke, da dobijo del celic, s katerimi potem opredelijo, ali gre za benigno, zopet samo mogoče vnetno spremembo bezgavke, ali pa je v tej bezgavki že zasevek, maligno obolenje. Najpomembnejša dejavnost, tako ste mi dejali pred samo oddajo, je pa histološki pregled tkiv. Več kot 7000 pregledov, ne, upravite leto. Ja, naša dejavnost se hitro povečuje. Število tkivnih vzorcev, ki jih pregledamo, se veča iz leta v leto. Leta 70, ste omenili, je bil ustanovljen naš oddelek, takrat je za primerjavo bilo pregledanih 700 vzorcev na leto. Danes, po vseh teh 40 letih, je teh že 7000. To so predvsem vzorci kože, pregledujemo, če imate kako znamenje, pa vam ga odstranijo. S tem, ko kirurg izreže tkivo, tle še ni končano delo zdravnika v novomeški bolnici, ampak na delo pridemo patologi, ki to pogledamo pod mikroskopom, ocenimo, za kakšno znamenje gre, ali gre to za navadno materino znamenje, ali gre mogoče za maligni melanom kože, mogoče za karcinom kože, ocenimo robove, ali je bil ta tumor izrezan v zdravem, ali mogoče še sega v kakšen kirurški rob in potem to obvestimo kirurga, izdamo izvid, v katerem se lahko potem
kirurg odloči, ali je zdravljenje končano ali pa zopet zahteva naprejšnjo obdelavo. Strokovni razvoj medicine pa je doprinesel še en korak naprej in sicer specializacijo patologije na posamezna medicinska področja, kaj ne? Ja, v bistvu so tako osko specializirani inštituti za patologijo, naprimer na inštitutu za patologijo v Ljubljani na medicinski fakulteti. Tam je vsak patolog osko usmerjen, tako imamo uropatologe, dermatopatologe, ne, glede na področje, katerega proučujejo. Urološki patologi sečila, dermatološki patologi kože, ginekološki patologi ginekološko področje. Medtem ko v novomeški bolnišnici pa pokrivamo vsa področja. Vse, kar naši kliniki delajo, mi potem pregledamo. Tako da omenila bi, da zdaj na novo zopet se urologi bojo lotili igelnih biopsij prostate in mi se že pripravljamo na to, da bomo znali pravilno obdelati te tkivne vzorce in pravilno ovrednotiti te patološke spremembe. Da bodo naši gledalci imeli približno predstavo nekako v povprečju, koliko dni traja ena takšna preiskava, preden se naredi? Ja, zopet je razlika, ali gre to za histološke tkivne vzorce ali citološke. Histološki tkivni vzorec torej se fiksira, nujna je fiksacija v formalinu, zaradi tega, da, ker je večji tkivni vzorec, ne propade. In to dan, ko vam odrežejo, naprimer, zopet bom rekla, ker najbolje nazorno kožo, ne, znamenje na koži, se more 24 ur fiksirati in šele potem gre naprej v našo obdelavo. To je tak laboratorij z različnimi postopki, kjer preko parafinizacije, potem rezanja teh rezin tkivnih na mikrotome, dobimo prosojne tkivne rezine, ki jih dodatno še obarvamo in nazadnje pogledamo pod mikroskopom. To se zgodi najprej šele drugi dan po posegu. Medtem ko za te celične vzorce, kjer gre za naprimer aspiracijske tankoigelne biopsije, pa ste zjutraj naprimer na punkciji bezgavke, pa okrog 12-2 že lahko okvirno veste, kakšno smer gre obolenje, benigno ali maligno. Je pa res, da te celične preiskave, citološke, ne, preiskave niso tako zanesljive kot histološke. Dotakniti se morava seveda tudi vašega vodnega razmišljanja, ko ste dejala, ko slišimo laično patolog, takoj pomislimo na mrtve, torej ta sodne obdukcije tudi upravljate, ne? Tudi upravljamo. V bistvu so to sodne obdukcije za okrožno sodišče v Novem mestu, pa nekaj malega za okrožno sodišče v Krškem. Drugače pa naše večje delo glede obdukcij so klinične obdukcije, ki se izvajajo pri pokojnih, ki umrejo v naši bolnišnici, ter dodatno še sanitarne obdukcije. To so pa obdukcije pokojnih, ki so preminuli na domu, v kakih zunanjih ustanovah. Včasih je veljalo, da mora biti obduciran vsak, ki umre v bolnišnici. Po zakonu se zdaj dodal še aneks, v katerem piše, da ni nujno, da je vedno pri pokojnem, ki umre v bolnici, upravljena obdukcija, ampak samo v primeru, da vzrok smrti ni znan. Tako da je danes že kar nekako 70-80% pokojnih znan neposredni vzrok smrti, tako da obdukcijo pravimo nekako 20-25% umrlih v naši bolnišnici. Istočasno upravljamo še obdukcije za splošno bolnišnico Brežice, pa za splošno bolnišnico Brežice istočasno upravljamo tudi histološke preglede. Samo še tole vas bi vprašal, ostaneva pri obdukciji, kar veliko razno raznih nadaljevank na televizijah. Zgleda dela v praksi tudi tako, kot recimo v teh nadaljevankah, ko lahko opazujemo, kako patologi, bom rekel, se zakopljajo v človeško telo in poskušajo poiskati vzrok smrti. Ja, res je, zagotovo hočeš, ne, najdeti vzrok smrti, kaj je pripeljalo do tega in te potegne, ne. Ni verjetno tako zelo, da bi bilo vse to povezano s forenziko, pa kar takoj, da imaš vse podatke, to so te prstni vtisi, to je to, ne, ampak
načeloma pa te potegne, išče vzrok smrti. In je izziv profesionalno? Je izziv. Koliko zaposlenih strokovnjakov je na oddelku, ki to, ko to delo upravljate? Mi smo majhen oddelek, vseh nas je 14 zaposlenih, od tega smo 3 redni patologi. Dodatno k nam hodi še honorarno upokojena, dr. Ciglerjeva. Drugače pa imamo na oddelku še inženirje laboratorijske biomedicine, laborante, medicinske sestre, brate, pa administratorke, tako da. Skratka, ena kompletna celota, ki potem da ta rezultat, o katerem ste govorili. Ne? Tako, smo predvsem mlad oddelek, no, tako da lepo sodelujemo med sabo in mislim, da tudi z drugimi oddelki. Kar se nekako tudi glede na poslanstvo in na delo, ki ga upravljate, je to nekako logično, da ostali oddelki potrebujejo vašo strokovno. Ja, patologija diagnozo. Je neka servisna dejavnost. Ne? Mi moramo sodelovati med sabo kliniki in pa mi, patologi, v dobrobit bolnika. No, v dobrobit bolnika pa seveda vse svoje strokovne in zahtevne naloge upravljajo tudi na naslednjem oddelku, o katerem bomo govorili v naslednjih minutah, to pa je radiološki oddelek. Radiologija je najsodobnejša veja medicine, ki se v zadnjih letih izredno hitro razvija. Kako pa je potekal razvoj radiološkega oddelka, ključni poudarki sledijo čez nekaj trenutkov. V začetkih radiološke dejavnosti v bolnišnici govorimo po letu 1910, ko je bolnišnica dobila prvi rentgenski aparat. V prvem desetletju po drugi svetovni vojni je imela bolnišnica nekaj rentgenskih aparatov iz UNR-jeve zapuščine, ki so bili nameščeni v stavbah na različnih lokacijah bolnišnice. Uporabljati pa so jih znali samo ftiziologi. Ostali specialisti so se kot samouki spoprijemali zahtevnimi rentgenskimi metodami. Leta 1961 se je specializant bolnišnice dr. Ivo Obrez lotil organizacije skromnega rentgenskega oddelka, ki je sprva deloval v 3 kabinetih in stavbi na levem bregu Krke. Uradno je bil oddelek ustanovljen 1. aprila 1961, delovati pa je začel v maju istega leta. Predstojnik oddelka, rentgenolog Ivo Obrez, je v bolnišnici vodil vse strokovne delo z področja radiologije. Ob ustanovitvi so bili na oddelku zaposleni 4 rentgenski tehniki. Nadzorni rentgenski tehnik pa je bila Jožica Gerdenc. Še istega leta je za potrebe pacijentov Dolenjske in Belokranjske regije začela delovati splošna rentgenska ambulanta. Vsakodnevni seminarji rentgenologa zdravniki drugih strokovnih področij so prispevali k hitrejšemu razvoju klinične rentgenologije v bolnišnici. Po letu 1962 je bila dopolnjena in delno na novo uvedena zahtevnejša rentgenska diagnostika, opravljena standardizacija posameznih preiskovalnih metod, dokončno so bili urejeni administracija, filmoteka in fotolaboratorij. Poskrbljeno je bilo za stalno dozimetrično kontrolo zaposlenih na oddelku. Izvajati se je začela poostrena zaščita pacijentov in zaposlenih pred ionizirajočim sevanjem. Leta 1965 se je oddelek preselil v primernejše prostore v pritličje stavbe nove bolnišnice. Po odhodu dr. Breza je mesto predstojnika za nekaj časa prevzel dr. Željko Tomiković. Za njim pa so bolnišnici na rentgenskem oddelku skoraj 20 let pomagali honorarni sodelavci, zdravniki iz Ljubljane, Zagreba in Brežic. Leta 1986 je vodstvo oddelka prevzela primari Branka Stracenski, specialistka, radiologinja, ki se je s pomočjo sodelavcev, predvsem glavnega radiološkega tehnika Poldeta Grahka, ob vsestranski podpori profesor dr. Ivana Obreza, ki je takrat služboval v Ljubljani, lotila načrtov za nadaljni razvoj oddelka in oddelek izjemno uspešno vodila skoraj 25 let. Najprej je poskrbela za zamenjavo iztrošene rentgenske opreme. Oddelek je kmalu dobil nov rentgenski aparat za slikanje poškodovancev, zmogljivejši ultrazvočni aparat, ki je omogočal tudi dinamične preiskave ožilja, nov rentgenski aparat za slikanje skeleta z diaskopijo, leta 1996 prvi CT aparat, nato pa so postopoma tudi druge iztrošene aparate nadomeščali novi. Uvedene so bile nove preiskovalne metode, ki so jih radiologi upravljali sami ali v sodelovanju z drugimi specialisti bolnišnice.
Strokovni napredek pa je ves čas spremljalo načrtno izobraževanje zaposlenih in njihovo aktivno sodelovanje na strokovnih srečanjih doma in v tujini. Število preiskav je iz leta v leto naraščalo. Preobremenjenost aparatov je povzročala nenehne okvare. Številna popravila so ovira delo radiologov, ki so se izjemno trudili, da pacienti zaradi tega niso bili prizadeti. Pomemben menik pomenijo za delovanje oddelka ponovna adaptacija prostorov in nakupi novih rentgenskih aparatov. Leta 2003 novega rentgenskega sistema, leta 2008 novega aparata za računalniško tomografijo CT in leta 2010 aparata za magnetno resonančno diagnostiko MRI, s katerimi se je bistveno povečala kvaliteta radioloških storitev za paciente, za osebje pa so se izboljšali delovni pogoji. V zadnjih 30 letih oddelek zelo uspešno sledi tako razvoju radiološke stroke, kot tudi potrebam dejavnosti ostalih specialističnih ambulant in oddelkov v bolnišnici. Po 25 letih je leta 2010 primarij Stracensko na mesto predstojnika oddelka zamenjal specialist radiologije Bogomir Balažic, ki so delavci v kolektivu, ki ga sestavljajo zdravniki specialisti radiologije, radiološki inženiri, diplomirani medicinski sestri, inštrumentarki in ostali zdravstveni sodelavci, nadaljuje poslanstvo svoje predhodnice in si nenehno prizadeva za kvalitetno, strokovno popolno, sodobno in varno obravnavo pacientov. Naloge vede glavnega radiološkega inženirja v zadnjem letu upravlja diplomirani inženir radiologije Andrej Petaković. Torej videli smo, kako je nekako potekal razvoj radiološkega oddelka in same radiologije v splošni novomeški bolnišnici. To so nekako preiskave, dr. Balažič, jih lahko takoj poimenujemo strokoven, tehnično in seveda z sodobni aparaturo in pa strokovnjak, zdravnik, specialist, radiolog, v pogled v notranjost človeka, bi lahko temu tako rekli. Ja, je tako. Pri nas upravljamo preiskave celotnega telesa, vseh organskih sistemov. Nimamo samo rentgenskih preiskav, ni samo rentgenskih slikanj, upravljamo tudi druge, novejše preiskave, kot so ultrazvok, CT ali računalniška tomografija, po domače rečeno globinsko slikanje z uporabo rentgenskih žarkov. Potem magnetna resonanca, ki je prav tako globinsko slikanje, s tem, da pri tem slikanju ni sevanja. Slikanje upravljamo v močnem magnetnem polju z uporabo elektromagnetnih valov in potem za računalniško obdelave slike dobimo vpogled v človeško telo. In v kakšnem stanju je pač posamezni organ, ki ga seveda pregledate oziroma slikate. Dejali ste sevanje, vemo, včasih so nas zelo tako upozarjali, aha, greš na rentgen, pazi, sevanje prevečkrat ni zdravo iti na slikanje, kako je recimo dejansko stanje sedaj v tej sodobni radiološki medicini. Ja, nekaj od tega je sigurno res. Če obstaja preiskava, s katero se da prikazati oziroma odgovoriti na vprašanje napotnega zdravnika, se pravi preiskava, ki ni škodljiva, kjer ni rentgenskega sevanja, opravimo drugo preiskavo. Ključna vloga zdravnika, radiologa, specialista je, da svetuje tudi napotnim zdravnikom, katera preiskava bi bila najprimernejša, s katero preiskavo bi odgovorili na klinično vprašanje in da ta preiskava ne bi bila škodljiva za bolnika, za pacienta. Z napredkom tehnologije pa se vsako leto nekako uvajajo tudi nove preiskave. Zdravniki, radiologi se vedno bolj specializirate. To drži? Splošna radiologija ne more obstati kot splošna radiologija, ker je področje, s katerim se ukvarja radiologija kot diagnostika, preširoko, preveč obsežno, da bi en zdravnik lahko sledil vsem novostim na vseh področjih za preiskave vseh organskih sistemov.
Zato se tudi pri nas subspecializiramo. Razvoj gre v tej smeri na kliničnem inštitutu za radiologijo v Ljubljani. Se zdravniki, specialisti radiologije ukvarjajo z enim ali dvema področjema. Pri nas pa gre razvoj tudi v tej smeri, oziroma se usmerjamo tako, da v nekaj področji same specializacije. Ja. Torej, v letu 2013, po statistiki, ki jo bomo zdaj slišali, ste upravili kar veliko preiskav. To pomeni, da je bilo dela kar precej. Magnetno-resonančnih preiskav smo upravili več kot 5397. CT preiskav smo upravili več kot 7000. Rentgenskih slikanj in preiskav je bilo upravljenih za 52.900 točk in ultrazvočnih preiskav za 87.000 točk. Te same številke ne povejo veliko, ampak število preiskav se je v zadnjih 10 letih bistveno povečalo. Edino število rentgenskih slikanj ostaja približno enako vsa leta. Kar nekaj rentgenskih preiskav so nadomestile novejše preiskave. Število ultrazvokov se je povečalo za več kot dvakrat. Prav tako se je za več kot dvakrat povečalo število CT preiskav. S tem, da smo magnetno-resonančne preiskave začeli upravljati šele leta 2010, se pravi dodatno ob vsem tem povečanju rentgenskih, ultrazvočnih in CT preiskav, opravimo več kot 5000 magnetno-resonančnih preiskav. No, radiološke preiskave so pomembne z večjih razlogov, da recimo potrdijo ali uvržejo napotno diagnozo, pa tudi zaradi nekaterih, kot ste me opozorili, pravnih stališč. Recimo lahko v stavku ali dva to obrazložite? Ja, medicina postaja defenzivna. Velikokrat ljudje sami zahtevajo kakšne preiskave ali pa se hočejo zdravniki zaščititi in se s preiskavami izključuje poškodbe ali pa obolenja. Zato, da ne bi prihajalo do tožb. Pacienti pa prihajajo tudi k vam praktično iz vse Slovenije. Ne? Skratka, pomeni, da delate kakovostno, da imate dovolj kadra, da je dovolj tudi najsodobnejših aparatur? Za to, da bi bilo dovolj sodobnih aparatur, ne bi mogel pritrditi. Za en podatek, da to ne drži, je, da je izkoriščenost naše opreme bistveno nad povprečjem v Sloveniji med primerljivimi regijskimi bolnišnicami. Opravimo bistveno več ultrazvočnih preiskav na en ultrazvočni aparat, več CT-ev in več rentgenskih slikanj. V katero smer pa gre veda radiologija, recimo, kam gre razvoj, strokovni razvoj? Ja, odkriva se čedalje manjše spremembe, diagnostika je natančnejša, preiskave so manj škodljive za pacienta, pri preiskavah, kjer se uporablja rentgenske žarke, se doze znižujejo z novejšimi aparati. Potem razvoj radiologije gre tudi v to smer, da se ne upravlja samo slikovne diagnostike, upravljamo tudi funkcionalno diagnostiko, se pravi, se upravlja funkcionalne preiskave in del radiologije je tudi interventna radiologija, ki se pa ukvarja z zdravljenjem. Zdaj drugo ime za interventno radiologijo bi lahko bilo minimalno invazivna slikovno vodena kirurgija, ne, ker se
slikovno vodeno opravlja posege, ki so jih včasih opravljali kirurgi. Skratka, dejavnost se skozi leta z napredkom tehnologije, stroke zelo širi. Če smo včasih recimo mislili, da ko gremo na radiološki oddelek, da je to samo čisto navadno slikanje, ste zdaj lahko slišali, da temu še zdaleč v današnjem času ni več tako. Tako, z radiološkim oddelkom in z njihovo funkcionalnostjo in diagnostiko seveda tesno sodeluje tudi oddelek, o katerem bomo govorili sedaj v nadaljevanju. Uradno je bil očesni oddelek novomeške bolnišnice ustanovljen 1. julija leta 1972, že dve leti prej pa je pod vodstvom dr. Vesne Morela začela delovati okulistična ambulanta. Poglejmo oris razvoja oddelka skozi nekatere časovne mejnike. Arhivi 120-letnega obstoja novomeške bolnišnice očesne paciente prvič omenjajo po letu 1918, ko je bilo v ženski bolnišnici zanje stalno na razpolago 9 bolniških postelj. Po drugi svetovni vojni je bila očesna oziroma oftalmološka služba v Dolenjski regiji organizirana s pomočjo ljubljanskih okulistov, ki so opravljali preglede v novomeškem zdravstvenem domu. S prihodom specialistke, oftalmologinje Vesne Morela, sta maja 1970 v bolnišnici začeli delovati očesna ambulanta in stalna okulistična konziliarna služba. Za uradni začetek delovanja samostojnega očesnega oddelka v bolnišnici štejemo 1. julij 1972, ko je oddelek dobil prostore v dokončani zgradbi nove bolnišnice. Predstojnica oddelka je bila oftalmologinja Vesna Morela, na oddelku pa so začeli delati še zdravnik, specializant, stalna oftalmološka instrumentarka, srednje medicinske sestre, administratorke in strežnice. Prva glavna medicinska sestra oddelka je bila višja medicinska sestra Marija Drgan. Predstojnica dr. Vesna Morela je specializacijo v bolnišnico prinesla znanje o mikrokirurški tehniki. Prvo keratoplastiko je izvedla že jeseni leta 1974. Svoje znanje je prenašala zdravnikom, ki so jo v prihodnjih letih sledili na oddelku, specialistom, oftalmologom Branimirju Jurekoviču, Barbari Kusič in Mariji Gregočič Kožu. Vsi so svoje znanje nesebično prenašali na mlajše rodove in so bili v veliki meri zaslužni za hiter razvoj oftalmologije v splošni bolnišnici Novo mesto in v regiji. Konec 70-ih let so na oddelku uvedli lasersko fotokoagulacijo, ki je pomenila velik preobrat pri zdravljenju diabetične retinopatije in preventive odstopov mrežnice. Leta 1984 pomeni začetek operacij katarakte in implantacij intraokularnih leč. Zaradi naraščajočega števila pacientov so bile v 80-ih letih v okviru oftalmološkega oddelka odprte očesne ambulante v Krškem, Trebnjem, Metliki in Črnomlju. Po odhodu prve predstojnice iz bolnišnice je leta 2001 vodenje oddelka prevzela oftalmologinja Marija Gregorčič Kožuh. Od januarja 2012 pa je predstojnica oddelka specialistka oftalmologije Cvetka Obreč. Na oddelku je 24 zaposlenih, 6 specialistov oftalmologov, od tega 4 za poln delovni čas in en specializant, 2 magistra zdravstvene nege, 4 diplomirane medicinske sestre, 8 srednjih medicinskih sester oziroma zdravstvenih tehnikov, bolničar negovalec, spremljevalec in 2 zdravstvena administratorja. Glavna medicinska sestra oddelka je magistrica zdravstvene nege Marta Blažič. Število hospitaliziranih pacientov se je v zadnjem desetletju postopoma zmanjševalo. Danes zdravljenje pacientov z očesnimi obolenji večinoma poteka ambulantno. Oddelek pri svojem delu dobro sodeluje z ostalimi oddelki Splošne bolnišnice Novo mesto, z Ljubljansko očesno kliniko in z drugimi oftalmologi v regiji in je učna baza z področja oftalmologije zdravnikom pripravnikom, specializantom družinske medicine in študentom zdravstvene nege. Ja, dobro videti in oko kot takšno je zelo, zelo pomembno za kakovost življenja posameznika. Zato dr. Barbara Tratnik-Jaklič je delo oftalmologa izredno pomembno, če začneva s to istočnico, kakovost življenja.
Vsekakor je vid za kakovost življenja zelo pomemben, zato se oftalmologi na našem oddelku kot tudi celotni tim trudimo za ohranjanje vida. Še posebej pomembno je zgodnje odkrivanje bolezni, na ta način lahko bistveno bolje ohranimo vid, kot če ugotovimo bolezni v njihovih kasnih fazah. Je pa oko eden bolj občutljivih organov, ali se motim? Vsekakor je oko zelo pomembno za zaznavanje naše okolice. Z našim vidom zaznamo marsikatero lepo stvar, mogoče včasih tudi kakšno neprijetno, vsekakor to drži. Pomembno pa je recimo, da tudi sami preventivno lahko veliko storimo za svoj vid, torej da poleti ali ko je močno sonce, tudi po zimi na smučanju nosimo zaščitna očala, da hodimo preventivno vsaj enkrat na leto ali celo več, to boste vi bolj točno povedali, na kakšen preventivni pregled. Preventivni pregledi v oftalmologiji so izjemnega pomena. Z njimi je potrebno začeti že v otroški dobi. Pri tem tesno sodelujemo s pediatri, ki v svojih sistematskih pregledih pregledujejo otroke in ugotavljajo poslabšanje vida pri otrocih. Zgodnje ugotavljanje slabovidnosti pri otroku je izjemnega pomena, kajti pri otrocih lahko z uvedbo očal, z pokrivanjem bolje videčega očesa v primeru slabovidnosti enega, lahko bistveno pripomoremo k kvaliteti vida v kasnejšem življenjskem obdobju. Izjemnega pomena so preventivni pregledi pri diabetikih, kjer z zgodnim odkrivanjem sprememb, ki nastanejo zaradi sladkorne bolezni, lahko pomagamo, da se vid čim dlje ohrani, tako z laserskim zdravljenjem, kot tudi v novejšem času z zdravljenjem s pomočjo injekcij z zaviralci rastnega dejavnika za endotelij žil. Pomembno je tudi preventivno pregledovanje populacije, pri katerem upravljamo meritve očesnega tlaka, kajti zgodnje odkrivanje glavkoma oziroma progresivnega propadanja vlaken vidnega živca lahko s pomočjo zdravljenja s kapljicami ali z operacijami bistveno omilimo oziroma upočasnimo potek bolezni. No, če se ustavimo tukaj pri očesnem pritisku, pri glavkomu, ne, lahko rečemo, da je očesni pritisk glavkom na nek način lahko tihi ubijalec v narekovaju? Moram povedati, da sam pojem očesnega tlaka ni enako kot glavkom, namreč bolniki lahko imajo glavkom, pa imajo normalne vrednosti očesnega tlaka. Res je ta bolezen zelo zahrbtna, kajti izgube v vidnem polju lahko dolgo časa ostanejo neopažene. Namreč ta izguba v vidnem polju se nekako zakrije s pomočjo boljše videčega očesa in pa sami deli, ki so očesu nevidni, se s pomočjo dela naših možgan na ta način prekrijejo, da imajo podobno barvo, kot je okolica, tako da lahko dlje časa ostanejo nezapaženi, zato je zelo pomembno, zelo pomembne so redne kontrole pri oftalmologu, saj priporočamo, da si saj na 2 leti ljudje izmerijo očesni tlak oziroma grejo k oftalmologu, kjer se jim izmerijo očesni tlak, ne samo z merjenjem očesnega tlaka, tudi s pregledovanjem očesnega ozadja in z ugotavljanjem sprememb na vidnem živcu lahko ugotovimo, da gre za glavkom in začnemo čim prej zdraviti to zahrbtno bolezen. Večino dejavnosti na očesnem oddelku v novomeški bolnišnici upravite ambulantno, ne, v specialističnih ambulantah. Tako je. Večino posegov opravimo v ambulantno. Letno pregledamo 17 tisoč bolnikov v naših ambulantah. Tudi operativni postopki, tako zdravljenje sive mrene, kot tudi okuloplastične operacije, večinoma potekajo ambulantno. Seveda pa so tudi bolniki, ki potrebujejo na primer poseg v splošni anesteziji, ti bolniki pa so navadno sprejeti na oddelek, kjer za njih ustrezno poskrbimo. In odvisno od bolezni je tudi ta dolžina okrevanja, zdravljenja in ves ta postopek. Ne? Vsekakor različne bolezni terjajo različno dolge postopke zdravljenja.
naprimer manjše površinske poškodbe očesa, kot so razni očesni tujki in pa površinske poškodbe roženice, se lahko pozdravijo v nekaj dneh, medtem ko hude poškodbe, bodi si raztrganine ali pa razpočne rane, lahko terejo bistveno daljše zdravljenje, ki je lahko celo doživljenjsko. Namreč pri poškodbah očesa lahko pride tudi do glavkoma, ki potem terja zdravljenje, bodi si kaplično, lahko do življenjsko. Medicinska veja oftalmologija se izredno razvija, praktično gredo te novosti iz dneva v dan, je kaj novega, stroka zelo napreduje. Ji sledite na vašem oddelku, strokovnjaki? Stroka izjemno hitro napreduje. Zelo se trudimo, da bi na našem oddelku sledili v korak s časom s stroko. Imamo tudi nekaj zelo kakovostnih aparatov, ki nam omogočajo diagnostiko, kot je naprimer optična koherenčna tomografija. Imamo sodoben ultrazvočni aparat za oko, s katerim si lahko pomagamo zlasti takrat, kadar je v pogled v notranjost očesa zastrt. Pri starejših je največkrat problem siva mrena, se pač pojavi in te operacije pri vas uspešno že vrsto let opravljate. Res je, pri starejši populaciji je pogosto vzrok slabega vida siva mrena. Te operacije pri nas že vrsto let uspešno opravljamo in sicer z metodo fakoemulzifikacije, kjer s pomočjo ultrazvoka zdrobimo lečno jedro in ga iz očesa poshrkamo, navadno skozi 2 do 3 mm velik rez, nato pa v oko ustavimo umetno lečo. Izjemnega pomena pa je tudi zgodnje odkrivanje starostnih sprememb v rumeni pegi pri starejši populaciji. Kot sem že prej omenila, imamo v ta namen na našem oddelku sodoben aparat, ki nam omogoča ugotavljanje sprememb v rumeni pegi in posledično tudi zdravljenje z zaviralci rastnega dejavnika za endoteli žil v oko. Dobro pa sodelujete tudi z očesno kliniko v Ljubljani pri izmenjavi, verjetno mnem, pa tudi kakšnih drugih stvari. Vsekakor je izjemnega pomena sodelovanje z očesno kliniko. Aparat optični koherenčni tomograf nam omogoča, da slikovne podatke izvozimo neposredno na očesno kliniko in obratno in se tako posvetujemo o zdravljenju posameznih bolnikov. Pomembno pa je povedati vsem, ki spremljajo ta pogovor, da pri vas tudi upravljate izobraževalno dejavnost. Skratka, bodoči zdravniki, specialisti, oftalmologi se pri vas izobražujejo. Mislim, velik del dela na oddelku namenjate tudi temu. Vsekakor je izjemnega pomena izobraževanje novih oftalmologov. Pri nas lahko opravijo velik del svoje specializacije. Na našem oddelku pa izobražujemo oziroma pomagamo pri izpopolnjevanju znanja tudi tujim zdravnikom, tako se na našem oddelku, so se na našem oddelku v zadnjem času izobraževale 3 oftalmologinje iz Makedonije, kjer smo jim prikazali naše sodobno zdravljenje tako starostne degeneracije rumene pege, kot tudi aplanacijsko tonometrijo. In ob koncu, kot strokovnjakinja, lahko kdaj recimo pride, ko pač ugotovite vzrok bolezni očesa, da je ta vzrok zaradi kakšne neumnosti, ki jo človek naredi mogoče v mladosti ali pač v teku svojega življenja in da premalo da pozornosti na oko. Vsekakor je pozornost in skrb za nas vid izjemnega pomena za ohranjanje kvalitete našega življenja. Morda se včasih tega niti zavedamo, ne zavedamo ali pa se zavemo šele takrat, ko je za to prepozno. Vsekakor bi položila na srce vsem tistim, ki se izpostavljajo kakšnim nevarnostim, ki bi lahko poškodovali oko, kot so naprimer brušenje ali pa delo, kjer nam lahko v oko pade kakšna nevarna stvar. Zelo pomembna je zaščita očesa s pomočjo zaščitnih očal. Hkrati pa je smiselna tudi zgodnja skrb za oči
na ta način, da se ne izpostavljamo pretirano sončnim žarkom, kar je zdaj aktualno zaradi poletja, pomembna je zaščita bodi si s pokrivali ali pa z očali. Ravno tako je tudi smiselno že zgodaj uvesti v prehrano tista živila, s katerimi lahko naši rumeni pegi dodamo še nekaj zaščitnih barvil, ki vsebujejo tako zeaksantin kot lutein, naprimer ohrovt je takšna hrana, potem zelenjava z zelenimi listi, špinača naprimer, brokoli in pa seveda sadje, rumene, rdeče, oranžne barve. Zelo zanimivo, verjamem, da ste s temi napotki marsikoga sedaj od naših gledalcev opomnili, kajti verjetno redko kdo je pomislil, da je zelo pomembna hrana, kaj pojemo in da to vpliva lahko tudi na kakovost našega vida. Zelo zanimivo. Hvala lepa vsem za to predstavitev vašega dela in oddelkov, ki jih vodite. Ob koncu pa bi vas seveda vprašal tako. Začeli smo ta pogovor z Istočnico, različni oddelki, štiri različne zgodbe. Izkazuje se, da so še kako povezane med seboj, kajti zdravljenje pacijenta, človekovega telesa je kompleksna zadeva, ampak verjetno ima vsak od vas tudi neko razmišljanje, nek pogled prihodnosti, vizija, načrti, oddelka, ki ga vodite in seveda tudi dejavnosti, kateri ste se zapisali, pa morda začnete vi spet, dr. Spodič. V medijih, med ljudmi, če dalje bolj, velja dejstvo, da se naše zdravstvo sesuva. Jaz tega občutka niti nimam, razen ko odprem plačilno listo in imam na mesto plačanih ur postavko, skratka delo plačujejo s prostimi urami. Tu bi rad mnenje kakšnega ekonomista, da nam razloži, kako se da s prostimi urami kaj plačati, predvsem strokovnjaka, ki že itak preveč oziroma ki ga rabeš in mora delati. Sicer pa bo naš ORL oddelek se trudili se bomo, da zagotovimo isto strokovnost še naprej, trudili se bomo za strokovno rast, za nabavo novih inštrumentov, da se naučimo nove metode, tako v diagnostiki kot tudi v operativnem zdravljenju. Trudili se bomo biti prijazni, ustrežljivi, nasmejani in upam, da bojo k nam še prihajali pacienti iz drugih področji Slovenije, pa tudi iz tujine oziroma iz Evrope. Vi ste v uvodu okulističnega oddelka omenil doktor Morelovo. Vsi ali pa veliko Slovencov ve, kdo je doktor Morela in mi rabimo obraz doktor Morelove ali pa katerega koli drugega zdravnika, kateremu bodo ljudje hodili tudi v Novo mesto. Torej gre to na ta zaupanje, da veš, komu prideš. Veš, komu, da je bila, gre za osebno izročilo, iz ust do ušes, pri temu je so stvari opravljene strokovno, adekvatno, prijazno. To bi bili naši cilji. Dobro. Na patocitološkem oddelku imate zanesljivo tudi točno začrtane cilje, je pa že veliko izhodišče, da boste prišli do tega cilja, pa tudi ta, da v letošnjem letu se bo začela obnova. Ne? Ja, obljubljena nam je obnova oddelka, renovacija, kajti vseh teh letih od ustanovitve do danes se oddelek praktično ni obnavljal. Obljubljeno nam je, da se bo oddelek deloma razširil in seveda pa posodobil. Dobili bomo ustrezne prezračevalne naprave, ki so nujne za to škodljivo delovno okolje, v katerem mi delamo. Istočasno se bomo pa sodelavci trudili, da bomo ohranjali nivo strokovnega znanja, kajti zavedamo se, da je patologija nujna za dobro delovanje tudi drugih specialnosti v naši bolnišnici. Radiološki oddelek, pogled za naprej. Ja. Radiologija ima, kot sem že prej povedal, velik potencial zaradi hitrega napredka tehnologije in znanosti. So pa aparature drage, zato rabimo
Kljub temu rabimo nove aparature, da lahko upravljamo svojo dejavnost in da uvajamo nove metode. Potrebovali bi tudi več zdravnikov, radiologov. Dobra stvar je, da imamo trenutno 5 zdravnikov specializantov in se bo kmalo povečalo število zdravnikov na našem oddelku. No, jaz sem pripričan, da to, da ta vaš apel bo naletel na tista prava všesa, do tistih, ki bi pač to morali urediti. Pacienti pa verjamem, da bodo zaupali tudi vnaprej in kajti številke so dovolj zgovorne, da na radiološkem oddelku delate kakovostno in strokovno. Na očesnem oddelku pa boste v prihodnje skrbeli, da bomo ljudje imeli dober oster vid in da bomo kvalitetno živeli še naprej. Vsekakor se bomo na našem oddelku še naprej trudili za ohranjanje vida, na ta način, da bomo poskušali slediti stroki v čim večji meri in ohraniti visoko kakovost, ki jo imamo na našem oddelku. Strinjam se z dr. Spudičem, da so pionirji slovenske oftalmologije, tako Vesna Morela, Branimir Junekovič, Barbara Kusič in Gregorčič Kožuh, zato postavili trdne temelje, ki jim bomo z veseljem sledili. Hvala lepa vsem štirim za ta razmišljanja, za te iskrive misli, skratka za predstavitev vašega dela, vaše dejavnosti. Gledalci so nekako dobili sedaj v pogled, kaj počnete na posameznem oddelku, o katerih smo danes govorili. In če sklenem ta pogovor z mislijo, za dobro oskrbo bolnika je vedno potrebno sodelovanje več specialistov in služb, da lahko uspešno se izpelje proces od začetka diagnostike do končnega cilja, to je ozdravljanje bolnika. Hvala za pozornost in lahko noč.